spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, prvo lepo pozdrav iz studija Idrijskih novic. Gost v današnji oddaji Aktualno je idrijski župan Tomaž Vencel, ki ga prav lepo pozdravljam v našem studiju. Dobrodošli. Pozdravljeni. Smo v času epidemije in zato tudi oba nosiva maske. Gospod župan, kakšne so razmere v občini? Ja, razmere v občini so, kaj ne rečem, pod nadzorom. Predvsem tista žarišča, ki so se kazala v prejšnjih tednih, nekako niso več žarišča oziroma se z tiste strani ne pojavlja neko večje število obolelih oziroma okuženih. Moramo pa vedeti, da v zadnjih dneh se predvsem velika večina okužb prinaša v občino iz sosednjih občin. V ponedeljek ste podpisali eno uredbo in eno priporočilo. Zakaj pravzaprav gre? V bistvu to uredbo in priporočilo smo pripravili že v petek prejšnji teden. Gre se predvsem za, pri priporočilu se gre za način izvajanja pogrebnih slovesnosti. Pri uredbi pa gre za zaprtje športnih in kulturnih objektov. Predvsem pri športnih objektih je nekako rečeno, da so izjema članske ekipe, ki nastopajo v določenih ligah. Pogrebne slovesnosti bodo v teh razmerah potekale nekoliko drugače? Ja, pogrebne slovesnosti bodo potekale na način, ki je predpisan, se pravi, določeno število ljudi, potrebna socialna distanca, kako se sam bi rekel krobljenje oziroma tist poslovilni del pred pogrebom izvaja, pač neka pravila, ki mislim, da so zelo podobna, kot so bila že v, bomo rekli, pomladanskem delu te epidemije. Uredbo je sopodpisal poveljnik civilne zaščite Boštjan Brelih. Pomeni to, da ste aktivirali občinski štab? Ja, načeloma smo se aktivirali, ampak v neki zoženi sestavi. Zaenkrat pač delujemo v tem ožji štab deluje, no. Če bo pa potreba po razno raznih akcijah, kot je bilo po mladanskem času, od koordiniranja prostovoljcev, oskrbovanja ljudi iz razno raznimi potrebčinami, pa potem gremo naprej tudi z ostalimi člani, ki pač so že spomladi skrbeli za to stvar. V pomladnem delu ste skrbeli predvsem za sanitetni material, za zaščitni material. Je tega sedaj dovolj? Ja, načeloma ga imamo dovolj. Se pravi, občina ga ima nekako na zalogi v primeru, če bi komorkoli začel primankovati, ne. Drugače so se pa in same cene tega materiala zaščitnega in tudi same dobave so se cene znižale, dobave skrajšale, tako da vsaj kar je trenutno videti, ni kakšnih problemov z oskrbo s tem materialom. Vrtci ostajajo odprti, šole pa so delno prešle na pouk na daljavo. Ja, vrtci in šole, se pravi, osnovne šole, vključno s petim razredom, od prvega do vključno petega razreda, delujejo normalno. Ostali so prišli na pouk na daljavo, so pa informacije z osnovnih šol, da je praktično sistem šolenja na daljavo, ki poteka strani Arnesa, bomo rekli, padel oziroma ne deluje in danes pač pouk ne poteka. Ima občina lahko pri tem kakšno rešitev? Občina neke konkretne rešitve nima, ne. Zdaj, ali drugi ponudniki, ali pač počakati na to, da bo Arnes stvar vzpostavil do te mere, da bo delovala. Ne vem pa, iskreno povedano, kaj so počeli zadnje 3-4 mesece, ko so imeli čas stvar urediti. Ja, to se sprašujejo tudi naši gledalci. V občini Idrija je od marca do danes bilo potrjenih 53 okužb z virusom COVID-19. Za Vipavo je Idrija na drugem mestu v regiji. Ja, kaj ne rečem. Trenutno mislim, da jih imamo nekaj čez 30 aktivnih.
Mislim, da 34 ali 35, ne vem to točno se koliko. Tu se pač spreminja z dneva v dan. Moramo reči, da pač veliko večino smo jih pridobili iz tiste okužbe v varstveno-delovnem centru. Tako da ostali primeri pa so nekako nepovezani primeri, ki prihajajo vidjeli, z sosednjih občin oziroma z občin, kamor hodijo prebivalci občine Idrija na delo. Velika sreča je, da v domu upokojencev ni okužbe. Ja, bi potrkal, če bi bil kakšen les, upajmo, da do tega ne bi prišlo. Vsekakor razmišljamo v smeri, kje vzpostaviti neke rdeče cone, če bi bilo to potrebno. Ideje so takšne in drugačne, zdaj sicer ne bi šel o tem, ampak nekako imamo pripravljeno varianto, če bi bilo to potrebno. Vsi pa močno, močno, močno upamo, da do tega ne bi prišlo. Živimo v času krize. Kako sodelujete odgovorni med seboj? V pomladnem delu epidemije ste imeli redne konference s podjetji, z zdravstvenim domom. Kako ste organizirani sedaj? Stvar se od pomladi ni še nič spremenila. Mi smo se tudi v času, ko je bila stvar bolj mirna, razen takrat, ko je bil največji čas dopustov, videli in slišali dvakrat tedensko. Tudi danes smo se že slišali ob 11. uri, tako da v bistvu informacije, ki so nam vsem dostopne, smo si jih izmenjali, se pogovorili o določenih stvareh, kako in kaj v določenem primeru in nekako se poslovili do četrtka, ko se spet slišimo in vedno pa si pač sami sebi rečemo, da v primeru karkoli se zgodi, je pač telefon tista stvar, po kateri komuniciramo in se potem pač stvar odvija naprej. Ob zaprtju športnih in kulturnih dvoran smo dobili pravzaprav tudi zaprtje programskem smislu kulturnih in športnih programov. To bo vsekakor vplivalo na kakovost življenja. Ja, definitivno. Mislim, vsem nam je žal, da je do tega prišlo. Ne? Moramo pa nekako po eni taki logiki reči, ne moramo otrokom, ki dopoldne ne hodijo v šolo, popoldne pa jih pa vabiti na neke športne in druge dejavnosti. No. Zdaj, pač tudi meni osebno je težko, da je to tako, ampak pa neki zdravi kmečki pameti, ki je bomo očitno mogli v teh časih vsak zase uporabljati, je pač stvar taka. No. Javni potniški promet ostaja. Zaenkrat ni nobenih indicov, da bi se karkoli spremenilo na tem področju. Kaj bi povedali našim gledalcem ob koncu? Ja, kaj bi rekel, da, kot sem rekel prej, pozdravi kmečki logiki, dajmo delovati, zaradi tega, ker mislim, da skozi en pameten razmislek bomo največ dobro naredili. Jaz osebno sicer moram reči na koncu to, da izredno me žalosti v teh zadnjem dnevu in pol ta neodločenost oziroma nevednost, komu naj, koga ne vprašamo predvsem o zaprtju gostinskih lokalov v naši regiji. Imamo 101 obrazložitev, ki pa v končni fazi nobena ne drži vode do konca. Ne? V uradnem listu še nismo razglašeni za rdečo regijo, tako da načeloma lokali so lahko odprti, kljub temu, da mogoče po zdravi kmečki pameti bi bilo boljše, da so zaprti. Gospod župan Tomaž Vencel, hvala lepa za pogovor in obisk v našem studiju. Hvala lepa in lep pozdrav vsem skupaj. Vam, spoštovani gledalci in gledalke, pa hvala za pozornost.